im Vlog Nummer 11, wie Sprache nur in Hochdeutsch. Wuff, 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 wuff. Sobota je, na sprehodu smo, delali bomo nič danes, ne, Bela? Ta sprehod, kol pa šla? Da povej nekaj pomeni, kot delo. Ne bo tako nič. To je 11. blok. Blok, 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 zakaj vedno rečem blok na mesto blok? Kaj bi rad pisal mogoče? Ne, ne bi rad pisal. Zakaj ne? Moje pravopisne. Zakaj ne? Sposobnosti so enake moji govorni nemščini. Tako da ne. Ne bomo govorili nemško. No ja, vse ti kar gre. Nemško ne bomo govorili. Ti kar gre. Znamo, vemo. Samo, da se tudi zavrče samo. Da pes je hund. Da vikend je pa Wochenende. Schöne Wochenende. Zu alles. Ja. Zum alle. Zum alle. Gremo dalje se sprehajati, ker nimamo časa, da se nima tukaj. Ne? Pa fuj, Bela, fuj, daj, fuj, če! Naredi preval! Nazaj! Nazaj? Nora gobe jedo! Šiht. Ja. Teda sem se vstala ob 4. Lažeš, 4:20. 4:20, ker sem prvo budilko prespal. No, ker se je žena tudi takrat vstala, ne? Enkrat. Enkrat. Dvakrat. Enkrat se Dvakrat se je vstala. Zelo. Pa gospodična tudi. Ona se vedno vstane, ali ne? Včeraj službo. Včeraj sem jaz obo zdravnika. Ja. No, pa vej nekaj o totem tvojem podvigu. Sanarc. Termin. Ja. Ful je bilo cool. Moj doktor je star 70 let. Prihaja iz Beograda. Ime mu je pa Dragiša Obradović. Za vse, ki ste gledali kdaj košarko, to je v bistvu stric od Obradovića. Ful dobrega košarkaša, srbskega. To sem se zdaj zmislil. Je pa ful vreja, v bistvu. Stric zna delati, ne. Pa belih plomb ne plačaš, pa nič ne plačaš, pa meni se v palačinkah, pa omenijo v Belgradu, pa, pa da Djokovic rastura po poškodbi,
iz 21. mesta je prišel na tretje mesto zdaj. Nadalje še vedno prvi. Ampak je zdaj osvojil Djokovic, če se ne motim, če mi je Dragiša prav povedal, US Open ta teden. Ti si se od športa pogovarjal na ja. Tem? Na... Ja, v bistvu Dragiša se je pogovarjal, jaz sem pa ja, tak je pa. Ja, ful vrej, zelo bodo, nekaj mama. Ni končka, zelo. Kako zdaj? To so pa navari končki. Traktor. Končko, traktor. Pa, aja, verjetno, ali pa so iz za ne, ne. Vsaka suha klobasa se buje tudi tiho. Konjsko meso. Ne, kaj lažeš? Drugač pa ja, teden je ful hitro mino, kupil sem fotoaparat na eBayu, katerega mi niso poslali. Zato še imamo vedno zvok za nič na vlogu. Boš se bolj drpal. Vlog je še vedno za nič, veter se verjetno odzade čuje. Zdaj imamo drugo varianto za nov fotoaparat, ampak mislim, da bomo še malo šparali. Pa bomo kupili novega. Bomo imeli garancijo. Ker življenje vlogara v Nemčiji, to je ekstremni šport. Tak da, ja, to je to. Potem po sprehodu gremo s Tamaro kupi kost. Za belo. Kost gremo. Kost, kupite roza kost. Bela. Kaj še kako kost imaš? Šmila kost, novo, ne? Ja, novo kost bomo imela, zato ker na tej stari kosti je stara telefonska številka. Lidi. Zato pa smo že tako dolgo v Nemčiji, imamo fiksne telefonske številke, pa moramo dati novo telefonsko številko. Ne bila, ker ona rada hodi. Ona koji gre sama, se odklene, gre na sprehod. Pa včasih pol, ko če je ful fajn med vikendom, kaki parti, pasi, te pol, da naš pes pozabi, ki je doma, ne? Veš, kak je to, ko spiješ? 2-3 preveč. To ti bolj veš. No, ampak jaz sem vedno naša vodo, no. Ja. Mene je vedno srček. Vodo. Daj, no. Bela, glej. Bela, veliki pes je tam. Ja. Več veliki pesov je tam. Ko pa, ko je beli tudi? Das ist ein Pferd. Das sind Pferde. Pferde? Zind. Ja, če jih je več. Ja, dobro, jaz govorim tako po breško, ne? Ja, jaz sem že advanced user na Duolingo. Not. Ampak Rebeka me še vedno prešiša. Ne folgam. Ja, ne. Das ist eine Lipizzana. Ja. Kak te veš? Ker je beli. Beli horse, ja. Aj, beli horse. Hello. Slovo! No, razumem, ne? Hello! Lepi! Lepi! Slovo! Če bo eno? On pa vedela, me smo daj tu. Ja, zdaj je, lepi. Ja, vem. Koniček! Super, ne srbotni. Kako veš? Tišno. Res? Da vidim. To pomeni, jutrn je od doma Verbotnova Natalja, ima prek. Pojutranje. Prišli smo po kostiko. Za belo.
Stikla, ne? Za beleco. Koliko kupiš še? Milijon nekih stvari. Pesa, ko si že ga tako ful dolgo, mislim, dosti plačal, ne? Ful pa še plačuje, pa vse tute posladke, pa to, mislim. Če pa je lepa beleco. To bi ja že imel... Kaj bi ti imel? Šteko cigaretov. Ja, v Sloveniji, mogoče res, ja. Kaj da? Ja, kam gremo zdaj dalje, ne? Ja, v mini, ne? Mini shop. Imamo svojega minija. Ne rabimo novega, ne? Prosimo, ne? Mislim, da življenje razlika med življenjem v Sloveniji pa Nemčije je, da v nedeljo vse zaprto. Da moraš v soboto iti vse kaufat. Če hočeš k nedeljo, je vse zaprto, pa Nemci, ne? Lahko preživijo, ne? V Sloveniji pa, če Eurobar zaprejo za eno nedeljo, je to enako, to v bistvu zdaj tisti orkan, kaj je v Ameriki, pa na Filipini, pa kaj nam stavi. V bistvu evakuacija celega mesta, tam, ko so tudi bila trte. Pokaži njokota še. Njokota pokaži. Kaj njokota? Ja, gledaj njokota. Imamo njokota. Na njoko! Imamo dva njokota. Imamo še enega njokota tu. Njoko, njoko, pa čivavo. Ne, čivavo ne. Ne, ne bi bili čivavo. Lama ena čivavo. Čivavo? Si normalen? Ne. Belica, evo, novi, številka zadaj moja nova. Fajn si bila bo, glej, bling, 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 bling. Noče z mano. Mislim super, mena tako. Varum? In zara tebe več ne spim, ker sem super, men. Še kdo spije toliko? Ali ti drink toliko, Andrej? Jaz sem pod stresom. Sprememba plana? Ja. Ker bomo jutri jedla pederce, piščanče, lahko li danes gremo v tipično nemško restauracijo s hitro prehrano. To je, kam je? McDonald's. McDonald's bomo jedla danes, ker je sobota, pa Slovenci v Nemčiji lahko soboto jejo McDonald's. Pa gremo v Burger King? McDonald's, Burger King smo bila na zadnji. Pa ni bilo dobro? Pa ni bilo slabo, samo zdaj gremo tako krožno. Pa daj, mi dva mamaja doma neke kupovine. Ja. Alo, gremo pa to. Ja, zdaj če smo že tu. Peli okoli tu gor. Jo, ne, glej. Če pa kaj, pa lahko šparamo, ne? Ja, ki Nemci v Sloveniji. Slovenci v Sloveniji. Slovenci v Nemčiji šparamo. Zakaj? Da si v Sloveniji gradimo hiše, dvonadstropne, v katerih ne bomo nikoli živeli. Ja. Ja, ne vem, to je bil taka tipična slovenska družina za prejšnjih časih, kao stereotip, da bo otroci živeli doma, v bistvu otroci ne bomo
bomo živeli, kjer bomo hoteli. Ja, tam, kje bo boljša zanosnost. Ker so boljše službe, kjer je boljša kvaliteta življenja. Ja. Kaj ne, za 600 evrov doma v Mariboru se dal, ne? Ne. Ja. Jaz ne več. Ja, jaz tudi ne. Jaz se niti predstavljati nisem znal, da je res v bistvu kvaliteta življenja v Nemčiji toliko boljša. Da lahko navaden delavec z normalno službo živi človeka spodobno življenje, ne sposobno, spodobno. Da lahko imaš vikende fraj. Pa petke, tudi bolj ali manj. Petke imamo kratke, lahko fraj. In na koncu meseca v bistvu si nagrajen za svoje delo. Ne pa kaznovan, tako Sloveni. V bistvu, ko pogledaš to plače, kaj dobiš, kaj ti nakaže. Če imaš to srečo, da sploh dobiš to plače. Pač moraš biti čarovnik v Sloveniji, da lahko z poprečno plačo preživi. Ali pa imaš ful kredito, ali pa si pač ful minusu, ne? Pač minus na minus na minus, od minusa na minus, ima malo plus. Tata, ja, no. Nemčija je vredno. Donajo je vredno Nemčija, no. Tako ne. Kako pa izgleda, ko gre soboto na kosilo? Burger Kinga. Ta staropo. Ja, zakaj pa to bo šilja domov? Zdaj pa smo čist mora. Mislim, meni je zato ne zvišta. Ne, je ful cool, ne? Ne rajmo kuhat, pa ne rajmo posode mjeti. Ker je to taki ful problem. Pa še boš kaj drugo? Pa mama to dobro. Bom pogled. Se bomo najedla? Jaz mislim, da se bomo najedla. Mama polno hamburgera, pa mama onion rings, pa mama sireke, pa se... Dana, pa pustite, ker bomo jedla pravi tipični nemški obrok. Sobotni. Peace. Yeah, yeah.